ko kritamo, ne kritamo v določenem spolu, kar je za marsikoga, ki se prepozna kot kvir, lahko osvobajajoče. Izraz kvir predstavlja ljudi, katerih spolna identiteta ali spolna usmerjenost se navadno razlikuje od spola, ki se jim ga pripiše ob rojstvu. Biti kvir pomeni čutiti drugačno spolno privlačnost, ki ni heteroseksualna, tista običajna med moškim in žensko. Kvir se zaljubljajo v oba spola, v isti spol ali v ljudi, ki se ne želijo spolno opredeliti oziroma svoj spol še spoznavajo. Gluhi in naglušni, ki so kvir, se soočajo s številnimi neprijetnimi situacijami. Razlog za njihovo zadržanost in zakritost je morda ravno ta, da ne čutijo, da jih družba sprejema. Januarski teden, ki ga je Zavod Transakcija namenil osebam z oviranostmi, je gluhim in naglušnim pripadnikom LGBTQ+ skupnosti omogočil odprt prostor za druženje in pogovor. Jaz sem že pred parimi meseci razlagal Jakatu, da sem zelo žalosten, ker nič mi ni dostopno, zelo rad hodim na dogodke, ampak nikjer ni nobene dostopnosti in večkrat sem se mogel ponavljati, da se mi ljudje prilagajajo. In pa na neki točki sem bil pa sem tak, zakaj nimamo prostora za osebe z gibalnim oviranostjo, zakaj ni prostora za nas. Kar se je meni zdelo najbolj zanimivo pri zasnovanju tega dogodka in pri pogovoru z Najem in z Špelo, je to, da na preseku teh identitet kvira in oviranosti obstajajo določene težave, s katerimi se osebe, ki pripadajo tem identitetam, srečujejo, ki so izredno unikatni in posebni. Zamislimo si, da naglušna trans oseba obišče ginekologa in ga prosi za glasnejšo razlago. Želi si, da bi jo nazivali z izbranimi osebnimi zaimki. Želi si normalnega in spoštljivega sporazumevanja. Ker je situacija čustveno naporna, tolmači in slušni aparati pa vse dražji, se prilagodi ali se preprosto zapre vase. Pod napisi na zaslonu manjkajo, na vlaku preslišiš napoved za naslednjo postajo, nočeš ves čas spraševati istih vprašanj, izgubiš slušni aparat in dolgo ugotavljaš, kje si. V življenju pa se sprašuješ, kdo si. Je zelo žalostno, da recimo ogromno gluhih in naglušnih oseb se počutijo, kot da se ne morejo razkriti, ker znotraj kvir skupnosti ni prostora za nje in to se mi je zdela najbolj pomembna stvar, ki si jo želimo pač sporočiti vsem osebam mogoče, ki so gluhe in naglušne in ste kvir, da bomo začeli počasi graditi prostor za to in prvi korak je seveda nek tak preprost pogovor, neko ozaveščanje o tem. Okrogli mizi smo spregovorili tudi o zadržkih pri zmenkovanju. Definitivno pred Jakatom sem se vedno jaz prilagajal slišečim osebam in tudi nobeni nisem mogel povedati, da sem trans in tudi ni bilo nobenega pogovora o tem, da sem jaz naglušen in oseb pač ni zanimalo, pač ni prišla ta tema. Sva se spoznala, ko sem bil že trans in to pač, da sva trans je nama obema skupnom, tako da je bilo ta tema zelo lahka in v bistvu skozi čas pa sem se mu začel odpirati o tem, koliko mi je težko biti naglušen, koliko mi je težko iti ven z ljudmi in imeti neke prijatelje, ker zelo velik, vsi moji prijatelji so slišeči in je zelo težko imeti te pogovore, ker so naporni. Veliko verje, ful veliko težav je, ampak zdaj
z jakatom je pa pač naprimer vse zelo lahko. Pripravljam se učiti znakovnega jezika, z mano hoče iti na tečaje in z njem se lahko odkrito pogovarjamo sem. In je na moji strani, me podpira in ja. Joj, vse te lepe stvari. Torej se ogromno skozi življenje in pač takrat, ko sva se spoznala, ukvarjal s tem, da je skrival to, da pač je naglušen. Jaz sem seveda pač to zvedel, zato ker mi je povedal moj kolega, ki naj jo je predstavil. In na začetku seveda sem bil nenehno v tem občutku nerodnosti, češ, a bom zdaj prestopil neko mejo, a bom šel v neko infantilizacijo. Nikakor si nisem želel biti disrespectful in potem pač na nek način malo kolebaš okrog tega. Naj in njegov partner Jaka se vsak dan borita za pravice gluhih, naglušnih in LGBTQ+ oseb. Če naj ne sliši, mu Jaka preslišane stavke pretolmači v levo uho. Ko je okolje glasno, se sporazumevata s kretnjami, največkrat pa tako, da si bereta z ustnic. Njun poseben način sporazumevanja odraža globoko vez med njima. Moram reči, da mi je izkušnja tega, da sem ogromno že delal s trans osebami, izredno pomagala, ker te postane manj strah vprašati neke stvari, ki jih pač ne veš, ker jih pač ne vemo o trans osebah in o osebah, ki so gluhe in naglušne. Jaz nikoli nisem imel nobene take osebe v mojem življenju in v bistvu jaz sem, da sem prišel do kjer sem zdaj, sem rabil iti sam. Posejana s tem, da iz interneta in iz tujine izvlečeš vse informacije o tem. Izkušnje ljudi se razlikujejo, a žal je naj Štagar eden redkih naglušnih in gluhih v Sloveniji, ki si upa spregovoriti o svoji queer identiteti. A z večjo zaveščenostjo se bo morda opogumilo še več gluhih in naglušnih.